Voda nas običajno utrudi in nemalo nas je takih, ki nam po vodni aktivnosti zakruli po trebuhu. Je kdo rekel smuti? Alej, hrana opet. Zelenjava. Čekaj. Hrana pa. Blenderi. Pridemo gor in zagledamo darila. Ta goodie bag vam podarja podjetje Malinca. Sploh jaz nekaj sadja ne jem. Zelenjavo ja, sadja pa bolj malo. Malincine izdelke vam bodo v pomoč pri kurjenju odvečnih kilogramov. Okrepili bomo vaš imunski sistem in vam dali dodatno energijo. To so posebno naravni izdelki, ki jih lahko preprosto vključite v vašo vsakodnevno prehrano. Pripravili smo vam tudi nekaj sestavin in pripomočkov, s katerim boste s pomočjo malincinih izdelkov lahko pripravili zdrav in popoln smuti za popestritev vašega jedilnika. Super! Sem ful vesela, da so nam to poslali, ker rabimo neke take stvari, te smutije, pa da si lahko delamo zelenjavne ali sadne. In to je ful dobro, ker je hitro priprava napitka in ga lahko vzame s sabo. Jaz bi dala jagode, pa kokos, pa jogurt. Spinača, kaj je to? Spinača daš? Kaj je to? Stebelna. Stebelna? Zelena. Jogurt. Pa čija, ja. Pa kokos, kot kokos odpremo tukaj. Udar v glavu. To šti ime, ona vloga. Kaj je, da jaz delam? Ja, kokos odpremo. Ja, veš, da ga bom. Idealen smuti bi mi bil sadan smuti, a ne? S kakšnimi jagodami, bananami, tako kokos vam ful rada. Jaz sem že delala smutije, ker sem hujšala, sem probavala, sem dodajala, tako da vem pač približno, kaj gre, kaj se kaj meša, tako da. Easy peasy s temo smutijama, ne. Sam z blend, mislim, not namečeš, zblendaš in je gotovo, ne. Ni treba nič kuhati pa čakati pa vse, ne. Do. Ups. Dobro. Kje so poslamke? Kje, Valter? Kje so poslamce? Tukaj sem. A boš smuti? Prosim. A je, vsem kozacov, je. Se mi zdi, kakor da mu je vse en za to, da za tiste smuti je pač... Se jaz vem, da ga noga boli, ampak če je lahko prehodil do tistega bazena, ali pa da je lahko hod po stopnicah, pismo lej, daj na zdrav z nami, na lepše cajte, ne, on bo pač uležati skozi, ne vem, zvečer pa lahko po noč hoda, veš, pač meni to ni kul. Ajde, čin. Na zdravje. Čin, da pet sem vam. Na naše zdravje, na naše kile. Zdaj ste ju umirlo. Čin, onda. Ajde, na zdravje. Dom bo prvi na WC-ju. Jaz ga imam blizu. Ja, zdaj je boljši, ko prej. Tekmovalci že nekaj časa opažajo Valterjevo odsotnost in čudno obnašanje. A so šele